Skladbam, pa bi vam rad povedal, da prve dve skladbi italijanskega skladatelja Frescobaldija predstavljata velik izziv tudi za izvajalca, zato ker je do te glasbe pravzaprav treba pristopiti zelo osebno in značilno za to njegovo glasbo je neprestano menjavanje vzdušja, nekakšne take glasbene psihološke slike. Mnogo je tudi improvizacije, to pomeni, ne igrajo se note tako, kot so napisane, kot da to izvajalcu nudi tudi mnogo osebnega zadovoljstva. Med drugim je pa tudi zelo pomemben podatek, da v znameniti baziliki svetega Petra v Rimu so še ohranjene orgle, na katere je on igral.